Pozdravljeni, sem Bojan Jurina, avtor knjige Za vse nas, Ko ranjeno srce ponovno zaželi. Ta video sem posnel izključno z namenom, da se povežem z založniki, partnerji po vsem svetu in z mojo knjigo Za vse nas dosežem čim večji krog bralcev vsepovsod. Knjiga Za vse nas bo predvidoma prevedena do poletja, jeseni pa se bo odpravila na svojo lepo pot v tujino. Bom prebral kar en citat direktno iz knjige. Če bi le lahko ljubil dovolj, bi bil najsrečnejši in najmogočnejši bitje v vesolju. Emmett Fox, irski pisatelj in učitelj. Smisel življenja je v rasti ljubezni, do sebe, do drugih in do vsega, kar je. Začeti je treba kar pri ljubezni do sebe, v našem notranjem okolju, prav tam, kjer večina ljudi ljubezni sploh ne išče. Niti pomisline, da je to tako zelo res. Kar pa seveda še ne pomeni, da ne obstaja. Ravno nasprotno. Ljubezni znotraj nas je tako izjemno ogromno, da je v resnici ne more zmanjkati nikoli. V tem življenju se mi je zgodilo ogromno. Res, marsikaj, kakor tudi verjetno večini izmed vas, se je dogajalo, se dogaja in se bo. Na svoji lastni koži sem izkusil nepredstavljivo trpljenje, žalost, izgube, pravcato norenje. Na drugi strani pa mi je bilo dan preboj v popolnoma nov, čudovit in radosten svet. To izkušnjo popolnega preporoda v moji knjigi Za vse nas z odprtim srcem delim z vami. Trdno verjamem, da se lahko mnogi od vas poistovetijo z okoliščinami, ki jih opisujem v svoji knjigi, in da v njej lahko najdete marsikaj koristnega in prebujajočega, kar vam bo pomagalo na vaši nadaljnji poti. V kratkem obdobju enega samega življenja sem izgubil preveč. 2 čudovita otroka, sina Dominika in hčerko Enjo, pa očeta Marijana in sestro Irino, pred kratkim tudi mamo Kristino. Ogromno, preveč za tako kratek čas. V enakem obdobju, v popolnoma enakem obdobju sem tudi finančno bankrotiral svojo privatno firmo, izgubil hišo, vse premoženje in še marsikaj, res marsikaj je bilo na izjemni preizkušnji. Neverjetno močni življenjski cunamiji, če jih lahko tako poimenujem, so se tako intenzivno vrstili, eden za drugim, da me je dobesedno vrglo v globoko in temeljito osebno preobrazbo in v neverjeten duhovni razvoj. Hvala Bogu, da mi je bilo dano in mi je uspel preboj v novo, popolnoma radostno življenje, o katerem nisem mogel niti sanjati. Ogromno stvari se mi je razkrilo in zato sem res globoko hvaležen. Da trpljenje odpira oči, vsaj za mene, v mojem primeru 100% velja. V knjigi Za vse nas, to ime, naslov knjige sem izbral namenoma, govorim o moji lastni izkušnji poti popolnega preporoda, osebnega zorenja in izjemne duhovne preobrazbe. Govorim o preboju, o uspehu preboja v nov svet in o temeljiti preobrazbi v novega, zavedajočega se človeka. Prepričan sem, da če je uspelo meni, lahko uspe tudi mnogim od vas. Z odprtim srcem iskreno svetujem in preko mojih izkušnjah pišem o preobrazbi na praktično vseh pomembnih področjih. Na področju zdravja, otrok, obilja, partnerskih odnosov, pa glede službe, pa vere, zaupanja, duhovnosti in tako dalje. Ves čas poudarjam, kako zelo pomembna je popolna preobrazba, kar pomeni, da je potrebno zamenjati vsa naša prepričanja, vse naše navade, pa govorimo o temeljitem delu na sebi, pa o izjemni moči uporabe misli in tako naprej. Pravzaprav ves čas, že s knjigo poudarjam, da moramo zamenjati kar celotno perspektivo glede življenja. O tem, kaj življenje sploh je, kdo smo in kam gremo. Skozi svojo knjigo na osnovi lastne izkušnje svetujem, kako se soočiti še s tako težkimi preizkusi na naši poti in kako jih postopoma po korakih tudi obvladati. Ko zares pridemo do nekega navideznega zidu, ko se nam zdi, da se je vse praktično ustavilo, prav takrat, nam življenje ponudi izjemno priložnost za popoln preobrat. Da končno in vsem bitjem dojamemo, da smo izključno duhovno bitje
In da je na vse naše dogodke in na vse naše življenje potrebno gledati samo iz te perspektive. Takrat, vsaj po mojih izkušnjah, šele takrat je potem zares vse mogoče. Tudi tisto najboljše, o katerem si v taki dani situaciji ne upam niti sanjati. V veliko pomoč pri moji preobrazbi, pri mojem norenju in naprej do zorenja mi je bil Neil Donald Walsh. Modrec, guru, izjemen človek, s katerim sem tako ali drugače na vezi že zadnjih 12-13 let ali še kakšno več. Prav tako bi se tukaj v tem videu zahvalil še njegovi partnerici Em Claire, ki z svojimi pesmimi enostavno odpira srce zdravi Božjo dušo. Oba večkrat tudi citiram v moji knjigi in sta na nek način ves čas z mano, za kar sem globoko hvaležen. Nikoli, prav nikoli ni za nič prepozno. Vedno in povsod je še vse mogoče. Le trdno se moramo odločiti in stopiti na pot ponovnega odkrivanja življenja. In enostavno moramo vedeti, jaz sem v to 100% prepričan, da je življenje izključno dobronamerno in nam želi samo in izključno le najboljše. Najlepša hvala za vašo pozornost, vse dobro vam želim in res, verjemite, zaupajte in gremo naprej.